te rabi nekdo, ki je takrat v stiski, mi pač meni veliko pomen, da lahko pomagam na tak način, če že finančno ne morem. Ne? In pač je prav, da vsak da tist, kar lahko da. Ne? In to je ta moč, ne? To je ta moč, ki se na koncu pokaže za učinkovito, ne? Mnogokrat. Ne?